Posvetili so jo velikemu rojaku, pesniku Otonu Župančiču, rojenemu pred 140 leti v Vinici in Evropskemu letu kulturne dediščine. Ponosni smo lahko na naš jezik, kulturo in dediščino, ki pa vemo, da je izjemno bogata. Je poudarila slavnostna govornica na prireditvi, ki so jo oblikovali mladi folkloristi. Med njimi tudi otroci, ki so porok ohranjanja belokranjske kulturne dediščine. Ponosni smo lahko na številna kulturna in umetniška društva v občini Črnomelj. Vsako zase je unikatno in lokalnemu okolju doprinese svoj del v tem kulturno pestrem okolišu. Na slovesnosti pa so podelili tudi Župančičeva priznanja za dolgoletno, prizadevno in uspešno delo na področju kulture. Župančičevi diplomi sta prejela Branka Vajs, učiteljica na podružnični osnovni šoli Griblje, ki je v 32 letih poučevanja sodelovala pri oblikovanju številnih šolskih in krajevnih prireditev, ter Leopold Perko, ki je že 32 let predsednik folklorne skupine Dragatuš, ki že več let sodi med najuspešnejše slovenske folklorne skupine. V ozadju je doskrat tudi precej garanja organizacije, borbe za finančni kolaček, da sploh ta društva, da sploh te strokovnjaki lahko delajo, da ta društva funkcionirajo. Tako da to je en skrit del in sem vesel, da so prav mene prepoznali v tem sklopu. Vsako priznanje ti je potrditev tvojega dela. Vendar ob tem moram reči, da to delo ni samo moje, da delo na podružnici je delo tudi ostalih sodelavcev, tako na podružnici kot na matični šoli. Župančičevo plaketo, najvišje občinsko priznanje na področju kulture, pa so podelili 84-letnemu Dirku Heju, nizozemcu, ki zadnja 30 letja živi v Sloveniji in ustvarja na področju kiparstva, slikarstva, grafike in keramike. V Beli krajini je pustil velik pečat na področju likovne umetnosti. Nikoli nisem pričakoval tega priznanja. Počaščen in hvalezen sem, da je moj trud cenjen. Da je cenjeno moje priznanje. Je v zahvalnem govoru dejal Hej, med drugim pobudnik ustanovitve kulturno-umetniškega društva Artoteka Bela krajina.